U današnjem času sve teži popolnosti, sve mora biti top znamka, lepi otroci, pridni, srečni starši in v realnosti pa zelo pogosto ni tako. Pogosto so otroci pridni ali pa luškani, toliko, da jih slikamo, potem pa se že skregajo spet med sabo, pa kaj razbijajo, pa kdo hoče lulati, nekdo ima počečkan zvezek, pa ne ve, kdo mu je to naredil, pa se spet pač prepiramo, ukvarjamo se s problemi, rešujemo. In jaz mislim, da je glavni izziv družin videti to, da je v tem lepota, da je to čar družinskega življenja, da ni čar v tem, da bi bilo vse idealno, ampak da je v tej ranjenosti, da je v tem neredu, v kaosu, da je tukaj veselje, da je tukaj pristnost, da se imamo radi, kljub temu, da nismo zmeri vsi najboljše volje. Jaz mislim, da je to, no, da znamo poiskati lepe stvari tudi v kaki preizkušnji ali pa v kakem malo manj lepem trenutku, da si znamo reči, koliko so pa vseeno lušni ti naši otroci, da se mož in žena objameta in si rečeta, da sta ponosna eden na drugega. Mislim, da je to, kar nas lahko drži po koncu pa povezuje.